Best for Soil – bolezni v tleh, praktične informacije. Pozdravljeni, ime mi je Miguel in sem rastlinski patolog, kar pomeni, da proučujem bolezni rastlin. V tem videu Best for Soil boste izvedeli, kaj bolezni v tleh so, kako jih prepoznamo in zakaj so pomembne. Bolezni v tleh povzročajo organizmi, ki živijo v tleh, kateri okužijo korenine, korenike ali spodnje dele stebla rastlin. V tleh živi vrsta zelo majhnih organizmov. Večina od njih igra vlogo pri razgradnji organskih snovi, kar prispeva k spremembi organskih ostankov v mineralna hranila in organsko snov, kar je nujno za prehrano rastlin in vzdrževanje zdravja tal. Čeprav so praktično vsi ti organizmi koristni za rastline, lahko majhno število moti normalne funkcije rastline in s tem povzroči bolezni. Mikroorganizme, ki povzročajo te bolezni, imenujemo rastlinski patogeni, ki se prenašajo v tleh, in bolezni so razvrščene kot bolezni, ki se prenašajo z zemljo. Saj organizmi, ki povzročajo bolezni, ves ali del svojega življenjskega cikla preživijo v tleh. Obstaja več splošnih simptomov, ki so običajno povezani z boleznimi, ki jih prenašajo tla. Mnogi simptomi se najprej pojavijo na koreninah ali bazalnem steblu, saj so ti rastlinski organi neposredno v stiku z zemljo. Gliste povzročajo lezije ali deformacije korenin, glive povzročajo nekroze, gnilobo tkiva ali izpuščaje. Nekateri patogeni neposredno vplivajo na kakovost pobranega dela rastline, na primer na korenju. V drugih primerih glive naselijo žile ksilema, potem ko prodreja skozi korenine, kar vodi k zmanjšanju vnosa vode in mineralov. Posledično se pozneje pojavi rumenenje ali venenje. Vroči in suhi pogoji pospešijo razvoj bolezenskih simptomov. Simptome lahko zamenjamo s pomankanjem namakanja. Zato je pravilna diagnoza ključnega pomena, če želimo vedeti, ali je za simptome odgovoren patogen. Diagnoza bo omogočila učinkovito upravljanje tal v prihodnje. Ena od težav pri prepoznavanju bolezni, ki se prenašajo z zemljo, je, da v zgodnji fazi razvoja bolezni nadzemni deli rastline, na primer listje ali stebla, ne kažejo simptomov. Možno je tudi, da se nadzemni simptomi ne prikažejo. Do tega lahko pride, ko pritisk bolezni ni premočan. Kljub temu se lahko rast pridelka, tudi če ni jasno prepoznavnih simptomov, upočasni in pridelek zmanjša. V nasprotju z boleznimi, ki se prenašajo z zrakom, kjer so simptomi jasno vidni in kjer je njihov pomen včasih precenjen, je vpliv bolezni, ki se prenašajo iz tal, pogosto podcenjen, saj ni mogoče opaziti jasnih simptomov. Ko so razmere ugodne za razvoj bolezni, ki jo prenašajo tla, se lahko izgubi celoten pridelek, kar je za pridelovalca katastrofalno. Naprimer, verticilium dalje, gliva, ki prodre v korenine in nato odre v žilna tkiva dovzetne rastline, izzove venenje, pozneje pa smrt celotne rastline. Drugi glivični povzročitelji bolezni, naprimer črna pegavost jagod, lahko uničijo korenine okuženih rastlin, ki potem ne morejo več zajemati vode in hranil. Posledično se upočasni rast in zmanjša pridelek. Tudi zajedavske gliste na rastlinah lahko povzročijo izgubo pridelka in padec kakovosti. Nekatere gliste najdejo samo določen posevek ali družino, naprimer krompirjeva ogorčica, ki napade samo krompir. Druge vrste glist pa so polifagne, kar pomeni, da okužijo širši nabor pridelkov.
Ogorčice koreninskih šišk spadajo v to skupino, kar pomeni, da povzročajo težave na večjem številu posevkov po vsej Evropi. Z izginjanjem metilbromida, močnega kemičnega fumiganta tal, so se glive in gliste v tleh zopet okrepile. Zaradi izgub, ki jih povzročajo patogeni v tleh, se pred setvijo novega pridelka veliko pozornosti in truda nameni deaktivaciji in izločenju čim več patogenov iz tal. Da smo to dosegli, so bila tla izpostavljena zelo strupenim kemičnim fumigantom ali pari. Vendar je dezinfekcija tal na ta način zelo draga in škodljiva za vse organizme, ki živijo v tleh, vključno za koristne mikroorganizme. Intenzivno kmetijstvo je več desetletij uporabljalo in zlorabljalo snovi za kemično dezinfekcijo tal in na ta način uničilo del vsega življenja v obdelenih tleh, kar je imelo velik vpliv na naravno rodovitnost tal. Obnovitev življenja in zdravja tal je mogoča. Več praks lahko prispeva k ponovni vzpostavitvi ali ohranjanju stopnje rodnosti in pomaga preprečiti in zmanjšati resnost izbruhov, ki jih povzročajo bolezni v tleh. Nekatere od teh pristopov spodbuja Best for Soil, kot so na primer kompost in organski dodatki, pokrivni posevki in zeleno gnojenje, anaerobna dezinfekcija tal in bio solarizacija, vse metode pa so že pripravljene za uporabo.